Spoštovane in spoštovani, pa smo ga dočakali. Prvi polfinale zaključnega turnirja državnega prvenstva za fante U19. Nasprotnika pa Hopsi in Petrol Olimpija. Petrol Olimpija bo nastopila na svetni postavi številka 8 kapetan Jure Danijev, številka 4 Kim Kadožer, številka 5 Jernej Radovšek Hedne, številka 6 Mihal Cerkveni, številka 7 Petar Bujačič, številka 9 Jan Zagadi, številka 10 Alen Manovčič, številka 11 Antonio Paolo Urbano, številka 12 Jan Vladnik, številka 13 Marko Rečko Babšek, številka 14 Emane Ščekič in številka 15 Pane Kuzmanič. Trener Olimpije Žigo Kralja, njegova pomočnika Andreja Podršnik in Jakob Jesik, uradni predstavnik ekipe Lojze Šiško. Hopsi pa na svetni postavi, številka 9 Kapeta Ruta Petrovič, številka 4 Številka 6 Mec Zmrzdan, številka 7 Roka Zinšek, številka 8 Žigan Kramberger, številka 10 Istok Gotnik, številka 11 Ivana Copo, številka 12 Dmitri Dragana, številka 13 Kašper Turšek, številka 14 Matej Debeljak, številka 15 Tadej Štapa. Peko iz Ljubljane. Thank you.
objektivne kivi. Prva znala Hopse, i do 6 izva Zlatka, 9 do 5, Luka Petrović. 10 isto godini, 11 ja Coko, 12 min Dragana. Thank you.
6 minuti 24 na začetku drugega polovica četrtine. Prvega polfinala se začne v Mineiro, žal je prvi. Thank you.
Měl odláčivostný Devar Plzeň, co jsme zláka. Na místo Nera na praktiku, Roka Zinšek. Dvojená Měňáma pri Petru Lipi. A taky už mimo 13. Mark Pejčko Babšek, Impa 4.6. Thank you.
prve četvrtine točka prednosti. Hopse. Let's go slack, Luka Petrovic in Mateusz Demeljak, pri Petrovici Petrovic, Alen Vanarčić. Prvi napad v drugi četrtini za domače. Thank you.
Thank you.
Olympi Pitoč, Alen Manoučič. Tady jim taky 4, jestli že to nebylo chodit za prvek občasa plus 4, do 3. Thank you.
Petar Vujančić, prvo sedna napadka. Lapa ostane ekrana, prvega polfinala, zaključnega turnirja državnega prvenstva, Mateju 19. Thank you.
Državnega prvenstva za fante u 19. Seveda vas vse vabimo v športno dvorano na Polzelo tudi ob 19. uri, ko nas čaka drugi zanimiv obračun polfinala, nasprotnika pa Ilirija in Paki. Sedaj pa se posvetimo obračunu Hopsi Petrol Olimpija. Hopsi ima 3 točke prednosti po prvih 20 minutah. Prvi napad v tej tretji četrtini pa za Petrol Olimpijo. Jak na spot, prvá musíka na pakta.
Alen Marčič, druhá světa Panka. Thank you.
Thank you.
30 sekund pred koncem tretje četrtine. No, ne, Olimpija na praktičnem opetju ne je to še tjene, tako ima mladuša. Yeah, I'm not going to be in any other shit, amen.
Вашим ушкирким кружем. 2:52 до конца третьей четвертины. Первого полуфинала заключенного турнира международного первенства. Запомните, у 19. Точка предусмотрена за конца. Третья.
Jutta Petrović, druga Ksenija Baka, malo smjera Jure Danilo, 30 sekund pa šeljen do konca, to je dječje crtine. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Lindran, druga osoba na Bata, 5:35, še do konca. Vyrova mora už chodný, tvorány, jedna pouzlí.
Kanadi stavo dobili na drugi tekmi. Ob 19. Ilija Fakli. Seveda vse hvala, velika zahvala za obiski, za pomoč. Vidimo se jutri! Godler, trener Hopsov, kaj se dogaja? Fantastična predstava. Ja, res, fantje so odigrali izjemno. Potrudili so se po svojih najboljših močeh in na koncu smo tudi z malo sreče tudi zmagali. Rad bi čestitil ob tej sapi tudi igralcem in trenerjem Petrol Olimpije za dobro igro in dober turnir in jim tudi želim velik sreče jutri. Verjetno pot k zmagi tudi preko vzdušja, fantastično vzdušje tu v športni dvorani na Polzeli. Ja, sigurno. Ti navijači naših Melboys in tudi vsi ostali, ki so v bistvu napolnili telovadnico, res nekaj neverjetnega, sploh če gledamo, da je to mladinska liga, je v bistvu res fantastično. Uroš, moram te vprašati, kakšna je tvoja napoved za jutri? Finale, nasprotnika ali Iliri, Parkli, verjetno je vseeno. Kdorkoli bo nasprotnik, jaz vam obljubim, da se bomo borili koker se bo dali in bomo videli, kaj lahko naredimo. Uroš, čestitke in srečno jutri. Hvala lepa. Znova prvo ime tekme, Nik Dragan, 39 točk. Skoke niti nismo šteli. Fantastična predstava in cilj je, oziroma želja, izpolnjena velike finale. Ne morem opisati zelo občutkov. Še zmeri počas dojemam, kaj se je zgodil danes. Spet šesti igralec, naša publika, neverjetna. To, kar oni nam pričarajo, daje nam krila, enostavno, brez njih tega ne bi nikoli naredili. Svaka čas vsakmu po sebi, svaka čas vsem svojim igralcem. Najboljša ekipa, v kateri sem igral do zdaj. Ne morem verjeti. Jutri, ne glede kdo bo nasprotnik, Ilirija ali Parkli, verjetno znova, verjetno pred polno dvorano, tako kot danes. Ja, res, upam, da še več ljudi napolnimo do zadnjega kotička, naredimo vzdušje in gremo po zmago, gremo po naslov. Nik, hvala lepa in veliko uspeha tudi jutri. Hvala tebi. Žiga Mravljak, danes ni šlo, dobra predstava vseeno, verjetno niste zadovoljni s končnim izidom. Hopsi so danes zmagali, kako pa ste vi videli igro vaše ekipe? Ma, to je daleč od dobre predstave. To, kar so moji fanti danes pokazali po izpod vsake kritike, enostavno so Hopsi pokazali ogromno željo, velikansko strast po igranju košarke, po zmagi, to se im je na koncu obrestovalo in so zasluženo zmagali. Takšne tekme je treba predvsem odpreti bolj čvrsto. Mi smo v štartu tekme dali njim, da so delali to, kar delajo najboljše, skok u napadu, pointirajo iz drugih napadov in ko enkrat začne ekipa na tak način igrati, so tudi šuterji, ki jih imajo Hopsi ogromno, veliko bolj samozavestni od zunaj, celotni ekipi je lažje, ker enostavno razumejo, da v pozgrešenem skoku vedno imel še eno opcijo za razskoka v napadu in potem je velik problem za nasprotne ekipe. To se je nam danes zgodilo, 17 skokov v napadu, Hopsov je občutno preveč, vedeli smo na kak način igrajo, ampak popolnoma narobe oziroma napačno odreagirali, tako da iskali bomo svojo priložnost na jutrišnji tekmi za tretje mesto. Žiga, hvala lepa in pa veliko sreče jutri na tekmi za tretje mesto. Hvala tudi vam.